Ja, jaz sem že vedela, da so slikopleskari taki posebni ljudje, ki obvladajo svoj posel, da pa rabijo toliko pred priprave, pa nisem vedela. Slikopleskari so itak cari, ker jaz tudi doma vedno reklamo delam, da bo sin ali polagal ploščice ali pa malo, tako da. Sem že pleskala svojo sobo, ampak zdaj, ko vidim, kako je to vse kle opremljen in to je nekaj čist drugega. Pač, to je res profesionalno tlači, zaščitano, vse zaščitano. Vzamejo si čas vse dvakrat čez pač podrobnosti, tako da ja. Ful naporno. Ja, definitivno. Nisem vedela, koliko priprav gre v to, koliko je to enega dela, ker vsaka pomisle na pleskanje, misle, ok, to je nek valček, pa barva, pa en, dva, tri, pa smo, v resnici pa res ogromen dela, še posebej tukaj, ko smo prebarvali 4000 kvadratnih metrov, se pozna, koliko je to enega dela, no, pa da je dosti zamudno. Sama sem rekla, da bom z veseljem plačala, samo da mi teh, bom rekla, podrobnosti, ki jih pravzaprav takrat, ko naročiš, sliko pleskarska dela sploh ne vidiš. Danes smo delali prav to. Danes sem videla, da je to res težko delo, garaško, ampak vse so pa dobre vole, nasmejani, pomagajo, super so, fantje so res super, ampak del je pa res težko.